Dobar dan i dobrodošli u novoj epizodi Eggbloka. Na redu sam živ mob farma nekak, zdaj čakamo da se mobi spawnaju i... Kod kaže imamo zombije, živo. Vi dve nista bila povabljena, adio. Za naslednjem quest, če pogledamo, rabimo mi ubiti skeletona. Platforma deluje, na platformi se spawnaju. Uglavnom ja, danas smo malo nadaljevali s questi. Prvamo prije čim del, začel bi mogoče kaj noga, a je že kakšen skeleton klenot. Sam zombi se naspavljaju, lahko dobimo tako enega skeletona. Ja, jaz sem te malo nabiral materijalu, malo sem razširil, kakor vidite, malo imamo često zekle. Ne, v bistvu senda, senda nismo kompletali, what? A nisem naredil senda. A ja, si imam send, okej. Bomo zdaj to kompletali, medtem pa če se novi sebo zabavno naročiti, zelo pomaga in če vam je serija všeč in imate radi kokoši, stisnite like. Gremo 270 likeov, pa bila naslednja epizoda. Čeprav zdaj bi po mojem en teden v mesu odmora, ker bi res začel kombinirati z Botcraftom, ker si tudi pač na novo začel, Botcraft Legacy. In bomo videli, kako bo glede tega, ok? Acceptamo 5 cent chicknov. Zdaj, med epizodom mislim se jaz malo podučil o tem modpacku, recimo. Ja, bom jaz zaenkrat dal sam se not. Ker ne vem, mislim, da rabimo nekaj za kokoši posebenega. Če se ne motam, roosts. Tam pol ležejo jajca pa to. In zato, da to lahko naredimo, rabimo chicken catcher. In da chicken catcher naredimo, rabimo majhno farmo. In da majhno farmo, če me dobimo, rabimo bones. In to je, da dobijemo skeletona. Tako da grem jaz pogledat, če se kakšen sponu. Gledajte, kako jaz to les nabiram. Prim sem, fukl stvar, imamo rabo nekaj razmišljati za hrano, ker jabolka enostavno ne bojo bila dovolj. Ne filati en hangar in to ni dost. Prim do lesa in z vej minerjem v bistvu minam ves les skupi. Je zminan, oh. No, večji del je zminan. Pogotovo sem, da tudi vej miner uporablja tvoj hangar. In ko si zelo lačen, ne moraš več tega delat. Tako da ja, bomo malo dejansko rabili nekaj za hrano. Ker drugače ne bo več uspevalo naprej. Berem saplinge in nazaj posedim. A ja, pa travo sem sem dol premaknil, ker da je zgor imel lepš. Danes bomo veliko dobrih stvari naredili. Ja, to mi ful ni všeč. To mi jaz preuredil spet enkrat. Po mojem tem, ko bomo čekal na skeleton, če se ni zdaj odspanil. Please reči mi, da je to skeleton. Skeleton je, let's go! To. Ide gas. Kaj bi vi radi, da mi delamo v tej seriji? Mene je všeč delanje questov, samo mogoče si mu dal še zrav nek cilj. Dejansko probamo dobiti čim več materijalov od kokoši. Zaradi tega tudi nisem delal na ta velike mob farme, ker sem je zelo malo brez veze, ker vem, da lahko vse od kokoši dobiš, tako da ja. In zdaj, ko smo ubili skeletona, lahko odklenemo naslednji achievement. Ok, torej jaz rad zdaj basically začeti farmo manjšo, ne? Gremo do naše trave in naredimo travo. In pa lahko vejmo, najdemo to in dobimo seme. In zdaj vzamemo to seme. Gremo gor, kakle dejansko voda zraven teče, tako da bo delovalo. Naredimo motiko. Naredimo to, sam najdem delu. Evo. In posadimo travo in zdaj uporabimo bone meal, da to zraste. Cool, in pa lahko sem naprej to delam. Ok. Tako da zdaj smo naredili naslednji quest. Let's go. In zdaj klemamo 5 spawnov chickenov. Torej 5 navadnih koši. Ok, ok. Zdaj smo pa veliko stvari odklenali. Zdaj pa mislim, da je cajt, jaz bi rad čim prej začel z rusti, ker pa bomo dobivali koši stvari. Tako da bomo šli najprej na chicken catcher, kaj je to? Torej jaz spawnam koši in potem jih to spremeni v kakor iteme in jih lahko pa storam v ruste. Se mi zdi, da sem prav razumel to, ok, bomo to delali. Pa tudi tele nest bomo rabili. Ja, egg nest bomo rabili, zaradi tega, da lahko pač koši se izvalijo. Mislim, da če ta drying rack zgradimo, lahko pol ta flash od zombijev spremenimo v hrano. Well, kot kažemo, bomo rabili za to eno kokoš. Dobro, da imamo tale sponek. Ja, eno dvaj bo zlezla jajce, drugo bomo pa ubil. Tako dobim jaz jajce, okej. Well, tata črna je skoraj že umrla, tako da... Tole, in imamo chicken catcher, okej. Zdaj pa rabimo chicken nest. Trihej bejle. In to je svita. Ok, imamo 5 drying rackov, to mu obe so klene kje spodi. Sem pa sem, ok. In zdaj če dam je zombie flash gor. Mislim, da je ena stvar, ki sem jo pogledal, da sem jo prej narobe naredil. O, jaz ful počas hodam. Vam pokažem vam en lifehack, kako na hiter način dobiš hrano. Seveda v Minecraftu. In to je, da padeš z višine, umreš in odpreš svoj grob. In... Imaš polno hrano. Tako da to je zelo cool. Humanoid flash. Let's go. Vsaj šanca bomo lahko jedel. Potem bomo rabili. Ja, rabim wheat in če se ne motam, če sem prav videl, če dam jaz bonesen gor in da pol krašam,
Dobim 4 bone meal, med tem, ko če dam sam to, dobim sam 3, tako da... Na tak način bomo mi zdaj dobili bone meal. Ok, odprimo med tem loot chest-e od Dryinga. Chicken catcher complete, tukaj imamo še en loot chest. Ok, jaz bom tekel svoj chance in bom probu trovati tele kokoše jajca, da dobimo mogoče kokoš. Najverjetneje se to ne bo zgodilo. Čak, če sem jaz prav prebral. Mislim, da če... Kje je ta druga kokoš? Ja, je kle, ok, imam, ok, to bom rabil. To je njihov kakac, zakaj se to držim v roki? Oh, evo, ok, da vidimo, kaj smo dobili. Dobili smo prstan magnetizma. Če se ne motam, nam bo to pomagal. Odpremo tole in ga damo sem nekam. In zdaj, če jaz nekaj vržem... Oh, ker se približam, ok. Zanimiv. Kakšne dva idiota. Utopil se boš. Jaz kaj uvidim sem samomore. Nekdo se je naročil. Nice. Hvala ti, kdorkoli se je naročil zdaj v tem trenutku. Ok, za egg nest bo trajal nekaj časa, po mojem, da dobimo, tako da... Ja. Lahko gremo kar rust probat narediti, mogoče bomo iz tega dobili več dropov, tako da ne vem. Lahko probamo. Se pravi rust, kako se naredi rust. 3 hejbele. A oni mislijo, da sem jaz naredil iz česa, da nam dobil toliko hejbelov. Če pa dobim travo dejansko, po mojem ne rabimo zdaj toliko dreveskle. Tako da bom vzel vso to zemljo, kaj kle. In jo bom spremenil v farmland. Ok, ne vem, ta kokoš očitno diha pod vodo. In kaj je to? Kaj smo zdaj to dobili? Monster jerky. Oh, torej dejansko dobimo hrano iz tega. Dost cool, kaj pa če to obesem? A, to se tudi da posušiti, cool. Cool, torej dejansko bomo zdaj dobival hrano iz zombijo. Zanimijo. Ok, in zdaj bomo postavili kle okoli zemljo, I guess. Kaj to naredi? Ok. A, zdaj imamo dejansko dva chickena takole. O, hudo. Čekaj, polo, dam to nazaj dol. O, dosko do. Imamo tudi lok, tako da lahko probamo zombija zadeti. Sam da prije sem, da bo dol dejansko padel. Evo, bam. To ni delovalo. You can. Let's go. In tole damo zdaj sušicam. Ajde, sam tako za brez veze visi. Meni zanima, kaj se zgodi, če jaz poje... Jem to. Jej, kanibal sem in zdaj umeram zaradi tega. Postal sem kanibal. In zdaj sem še slep zaradi tega. Jej. Očitno je bi to človeško meso. Zdaj se lahko privoščim en wheat block. Še eno seme smo dobili, let's go. To bom pa spodi posadil, evo. Zdaj imamo 11 kosti, tako da zelo naredimo par bone meala, pa... Ok, torej mi rabimo nest, nujno zaradi tega, da bomo lahko znesali jajca. Ne da bomo mi znesli, ne, kva sem jaz rekel? Da se bojo jajca lahko izvalila, če se ne motam. Sam da pogledam jaz quest, no, ok. Zdaj pa prej nekaj zaserjamo, bomo naredili tole. Mislim, da lahko jajce, če dam dve to, dobim... Evo, dobim bone white chicken egg. Ok, to bomo pol hatchal. V nestu bomo najprej nest naredili, ker pol iz tega lahko dobimo bone meale. Perfektno, in en nam še ostane. Takole imamo, evo. In zdaj, če prav razumem to, zdaj dam sem. In dam enega izmed teh jajc not. In pol, če jaz gor stojim, bo mislim, da hitrej se hatchal. Ok, kaj je bila naslednja stvar, kaj bomo naredili? Definitivno hočem rust. Ampak, gledam to, kaj stane za en rust. O, lej, baby kokoš. O, hudo. Ampak pokažem en hack, ki sem se ga naučil. Če poberem jaz to kokoš. Ne postavim nazaj dol. Je že odrasla. Let's go, dobili smo še kosti, to je ful dober. Zdaj gre vse ful boljš. Ok, main. Ne vem, a to dela, kakor mislim dela? Oh, ja, jaz sem idiot, telo sem spawnoval, okej, kdo. Moče rabimo neko ugrado z njih, kaj pravite? Ne bojo glih posod letal. Dajmo narediti par ograjc, pa naredimo neko ugrado z njih. Bomo dal sem tako vse v ugrado. Ne vem, če se bojo zadušili ali ne. To bomo videli. Bomo testirali ali nekaj. A veš kaj je dobro, zdaj dobijamo v bistvu full manorja.
In smo ne rabimo več tako bone meala, o ne. Go, zdaj dobimo ful več manere pa ful hitrej, tako da. To nam bo zelo pomagal. Zdaj vse zrastemo do konca, okej. Let's go. Ja, lej to. Zdaj dobimo wheata tako hitro, da bo bilo to ful lahko, sam pač veliko koši smo rabili za to. Ja. Please ne past. Spravo, dam se not, lahko dam naprimer, se not bomo rekli, damo log chicken. In zdaj v bistvu te tle not delajo vse te stvari. Ok, ostaje bomo dal pa tja nazaj, no, da dobimo pač main. Vse to. Automatic breeding, breeder. Ok, ali pa hen house. Ok, jaz sem pogledal, kako se naredi cold chicken, to mene zanima. Mene zanima, mislim, da lahko pol, ajde, breeder rabimo. Chicken breeder, rabimo 3 hay bale. Alo. Epic Thunder Road, kar kdorkoli si, ne me tem se mojem otoku. Tako, AFK so neki cajt in mi je pač magnet prinesel par stvari. In zdaj imamo dost hejbelov. Spravo, jaz sem klej AFK in mi je pol tam stvari prinesel, dobro si jedno sem magnet, tako da ja. Automatic Chicken Breeder rabo. In pol bomo začeli breedati kokoši in bomo dobili coal, iron in vse take stvari, ker jaz sram iron. Ker kot vidite, skoraj umeram. Dobro si jedno. Dajmo mi zdaj narediti te stvari, se pravi chicken breeder, pa hen house bomo probali narediti, pa bomo pa probali ugotoviti, kako narediti mordaj. In imamo zdaj chicken breeder, okej, dajmo to najti do naših kokoši, da mi jaz pokažem, kako zdaj to deluje. Ja, 2 kokoši rabimo in pa lahko breedamo, se pravi, če jaz pogledam, kaj bi spod zdaj hotel breedati, okej, klemimo to. Whole chicken, evo. Breedamo log pa flint chicken, okej, se pravi, rabimo en flint chicken. In damo se pravi en flint chicken od pa en log chicken. Pa domnevam, da rabimo tudi semena. Ok, semena, evo in se začne proces. Pa mislim, da dobimo boljše kokoši tudi. In lahko dejansko parimo. Med sabo, tako da ja, zdaj me zdelo na tem, da dobimo čim več rustov. In pa čitak dobimo full bone meala, pa chicken mentora. Dejansko ne vem, a bi imel jaz full kle kokoši. Kaj bi po mojem imel tako dost kokoši, tjela lahko kokošim, dokar sem. In to sem zaradi tega, ker pa dobimo ful več tega manearja, karkoli to. Kar to nam pomaga pri tem, da lahko pa lažje farmamo, ker to je kot gnojilo. In pa bone white chicken pa flint chicken, tako da... Ok. Au. To je naredil tako še en flint chicken. Au, to je hitrej, če imamo več teh not. Say less. Imamo zdaj več flint chickeno not, pa več tega bo šlo zdaj, lej koliko hitre gre zdaj to. Je, obstaja neka možnost, da dobiš, da ne dobiš te kokoši, tako da bomo zdaj videli. Si naredimo nov chicken catcher, superca. Še en chicken breeder, ki me temo dol bone chickene samo, zato da jih dobimo več. Bomo se delo neki cajta, pa se potem slišimo, kada dejansko dobimo cool chicken, ki ga iščemo. O, dobili smo en cool chicken, let's go. Hoče bi jih radi še več dobili potencijalno. Tako da bomo rabili še vsaj enega, medtem pa lahko damo tega samo, da začnemo dobivati kol. A, evo. Grow 2, gain 3, strength 3. Ok, sprav tega bomo pol parili s tem dvema, po mojem. O, koliko bomo imeli teh flint chickenov. To bomo po mojem nekje sam tako dol, da pač dobijamo ta njihov fecal matter. Tole imamo hen house. Automatično pobirali stvari, če damo od hay bale. Bili smo še 2 cool chickena. Še en log chicken pa še en flint chicken. In flint chickenov imamo lahko sem 16 svoje na kupu. Tako da to je ful dobro, ker bomo začeli cool chickene med sabo breedati. In bo bilo ful boljš. Imamo zdaj cajt, lahko naredimo. Desk bell, let's go. Ta zvonček pomeni, da če ste novi, se ne pozabili naročiti. In stisnem zvončka, da se obvesti o novo naloženih vsebinah na kanalu. Hvala. Sam veš kaj, pomeni, da bo boljš, če mi breedamo, če mi začnemo breedati cool med sabo. Ok, mogoče ima rabila več semen, tako da, dajmo delati na temu. 6 pa, tole je ful boljš. Največ je lahko 10-10, tako da, to je superca, to bomo dal sem, evo. In pa dejansko 10-10 bomo sam združili, pa jih bomo dal v enega izmed teh noter in bomo imeli pol. Dejansko sem se odločil, da bomo zgradili še en breeder. In sicer zaradi tega, ker rabimo breedati za iron pa za vse ostalo, tako da, ja. Tole, še en loot chest imamo. Magenta balon, cool. Oh no! Ne, moj balon. To ni cool. Ok, če dam jaz to, pa to skrb zdaj not. Čisto mi te njihove oči, ki so sam tako googly eyes.
Sramo tu, pa en flint chicken. O, jaz sem bil pa idiot, pa nisem na flint chickenih naredil. Dobro, to najboljši od najboljših bomo že naredili. To ni panike, s tem sem zafrkaval med epizodami. In rabimo te dva part med sabo. Zakar pa spet rabimo side. Lej to, 10-10-9. To je pa tako ful dobro. 10-10-9. 2-10-10-9, se pravi, zdaj, če te dva parimo med sabo, dobimo 2-10-10-10. Ja, lej, ko gre to hiter. Opa. Danes bomo delali, zato dobimo še gunpowder chicken pa iron chicken. To sem jaz pozemil, kako naraz bomo v naslednji epizodi delali. Lej to, jaz sem do te bone white chicken sem od in lej, koliko bone mila dobivamo. Iron chicken, dobili smo iron chicken, let's go. Dobili smo prvi iron chicken. Zelo dejansko dobimo iron, tako da zaenkrat bom dol, ker sem not, čeprav nam nači pomagal. Zdaj bomo pa dejansko plac začeli zmanjkovati, tako da rabo si naresten storage sistem. Ampak to bom delal med epizodama, ker zdaj res ne bo šlo. 10-10, evo, 10-10 je NG. Ok, zdaj bomo pa dejansko imamo storage problem, ker tole lejko bo umila to proizvaja. Holy, zelo dobimo semen, kar jih hočemo. Tako da to je dobra stvar, na primer. Tako da zdaj me zdobu kle par semen in pa bom šel nazaj tja in bom bridu med sabo k norc in ja. Flint pa sand, ok. Flint pa sand, to bi se dal zmeniti. Če probirat sand, mislim flinte najprej dobu na 10-10, ker pa bi bilo ful lažji part. Dajmo narediti še dva briderja in v enega rabimo dati flinte med sabo. Ok, dobili smo en iron chicken, to je vse, kar smo hoteli od tukle. Zdaj bomo dali dva iron chickena med sabo. Sem da ta produsa iron. Da reči pa tukile, bomo dali dva flinta med sabo. In dobili smo iron, let's go in damo bridat iron chickena med sabo. Evo, zdaj smo updateli quest. Holy, veš, koliko bom rabil iz tega automatiziranja, mes narest. Ok, claim, let's go. In zdaj sem par novih stvari odklene. Ampak, s tem sem ukvarjal naslednjo epizodo. Ker ja, za našo epizodo smo bili ful produktivni, veliko koši smo dobili. Veliko vsega, jaz bom to zdaj naredil ful boljš, da bo ful boljš zgledal pa to. Ne se pozabim naročiti in stisnem zvončko, da vas obvestil nov naloženih, ko si bil na kanalu. Če vam je serijo všeč, kot sem rekel, stisnite like, zapišite v komentarje, kaj je vaš najljubši del oziroma kjera bi bila vaš najljubša kokoš. Verjam, da v prihodnosti dobimo tudi lahko diamantne kokoši in to bi bilo zelo super. Tako da ja, za danes bomo zaključali in se vidimo v naslednjem videu. Adios.